Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. V Sloveniji se v četrtek nadaljeval vzpodbuden trend minimalnega prirasta novih potrjenih okužb s koronavirusom. Zabeležili so le eno. Opogumlja tudi dodatno znižanje števila bolnikov na zdravljenju v bolnišnicah in na intenzivnih oddelkih. Po dnevu brez smrtnih žrtev pa je umrl še en bolnik, tako da se je število povzpelo na 100. Hospitaliziranih je bilo v četrtek 47 oseb, od tega 12 na intenzivni negi. V UKC Ljubljana zdravijo 17 bolnikov s COVID-19. Na intenzivnem zdravljenju so 4 bolniki, 3 so intubirani. V mariborskem UKC so v četrtek zdravili 21 bolnikov s COVID-19, od tega 6 na oddelku za intenzivno terapijo. Iz klinike Golnik pa so sporočili, da zdravijo 5 bolnikov s COVID-19 in še 2 na intenzivnem oddelku. Doslej so opravili skupno 61.027 testiranj. Po besedah infektologinje in vodje svetovalne skupine v okviru Ministrstva za zdravje Bojane Bejović so v Sloveniji kljub ugodnim epidemiološkim trendom verjetno skriti žepi okuženih z novim koronavirusom, iz katerih bi se lahko okužba znova širila. Zato je naklonjena postopnem sproščanju ukrepov, katerih učinki se kažejo zamikom. Bejovićeva je dejala, da se učinki uvedbe kot tudi sproščanja ukrepov kažejo zamikom 11 in 13 dni. Majhno število novo potrjenih okužb z novim koronavirusom je po njenih navedbah še posledica delujočih ukrepov. Kot je razvidno iz grafov, ki jih je pokazala vodja svetovalne skupine na Ministrstvu za zdravje Bojana Bejović, v začetku aprila oziroma konec marca število bolnih s koronavirusom ni več naraščalo s takšno hitrostjo kot prej. Ob sprejetju zadnjih ukrepov za zajezitev epidemije konec marca pa se je naraščanje umirilo. Šele ko so prijeli zadnji ukrepi sprejeti konec marca, se je krivulja postopoma obrnila. Obstaja namreč zamik med uveljavitvijo ukrepa in njegovega učinka, to je 11 do 13 dni. Tako kot v začetku aprila še nismo mogli pričakovati učinkov ukrepov konec marca in je bilo stanje, kot sem omenila, neprijetno, tako v trenutnem stanju pravzaprav ne moremo reči, da smo popolnoma zadovoljni, saj gre še za trajanje učinkovitosti omejitvenih ukrepov. Ne moremo še vedeti, da so sprostitveni ukrepi ravno tako varni in da jih lahko nadaljujemo. Trenutno smo v testnem obdobju, pravi Bejovićeva, v katerem moramo dokazati, da za preprečevanje okužb ne potrebujemo prisile države. Sloveniji je, kot so pokazali rezultati raziskave, najverjetneje zbolelo več kot 60.000 ljudi. Zato lahko še vedno računamo na skrite žepe in povečano število bolnih. Bejovićeva je tudi predstavila pogovore z Evropskim centrom za preprečevanje in nadzor bolezni ECDC, ki je podal smernice za testiranje in preprečevanje epidemije. Kot je nadaljevala Bejovićeva, je takrat v Evropi tekla debata o smiselnosti prekuževanja populacij. Pristop je bil že takrat se strani Evropskega centra za nadzor in preprečevanje bolezni odsvetovan. Saj veste, da še danes ni znano, ali prebolela bolezen nudi zaščito, zato morda prekuževanje populacije sploh ni učinkovit zamejitveni ukrep. Po drugi strani pa seveda dopustitev, da zboli 70 ali več procentov populacije, pomeni veliko število smrtnih primerov. Če izračunamo, bi v Sloveniji na ta način umrlo namesto slabih 100, 2100 ljudi. Pri odpravljanju ukrepov za zajezitev koronavirusa pa se Slovenija zgleduje po načrtu Evropske komisije. V načrtu je komisija poudarila, da je treba vzpostaviti zbiranje podatkov in okvir sledenja stikov. Poleg tega Evropska komisija posebej opozarja na postopnost odpravljanja ukrepov in ob tem zaščito ranljivih skupin, ter pa seveda sodelovanje držav članic pri odpravljanju ukrepov, še zlasti pri odpiranju meja. To odpiranje naj bo v začetku omejeno na območja z majhnim tveganjem. Bejovićeva dodaja, da je skrb za zdravje predpogoj za gospodarsko okrevanje. Glede skupinskih športov je povedala, da bo odpiranje teklo postopoma, najprej s posamičnimi treningi, potem s skupinskimi treningi, nazadnje s tekmovanji.
Slovenija se pripravlja na drugi val. Do ponovnega zaprtja vse države najbrž ne bo prišlo. Bodo pa zaprtja lokalna. Za pandemije je značilno, da nimajo sezonskega nihanja, zato ni rečeno, da je poleti ne bo. Na vprašanje, kdaj bi lahko razglasili konec epidemije, pa Beovićeva ni znala odgovoriti. 8. maja 1989, na današnji dan pred 31 leti, je na Kongresnem trgu v Ljubljani na množičnem protestnem zborovanju zaradi aretacije četverice pesnik Tone Pavček prebral Majniško deklaracijo, ki je zahtevala suvereno državo slovenskega naroda in odcepitev od Jugoslavije. Zborovanje, na katerem je bila prebrana in podpisana deklaracija, je bilo sicer organizirano v podporo zaprtim Janezu Janši, Ivanu Boršnerju, Davidu Tasiču in Franciju Zavrlu. Četverico so obsodili zaradi domnevne izdaje vojaške skrivnosti. Sodbo takratnega vojaškega sodišča pa je vrhovno sodišče razveljavilo leta 1995. V nasprotju s takratno totalitarno in komunistično Jugoslavijo so pobudniki zahtevali državo, ki bo utemeljena na spoštovanju človekovih pravic in temeljnih svoboščin, demokraciji in družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Ker se je političnim idejam Majniške deklaracije in demokratom takrat močno uprl celoten komunistični vrh, je njihov vodja Milan Kučan v glasilu Komunist po pobudi udaril z vsemi topovi. Z odločitvijo vlade se bo v ponedeljek sprostil potniški promet. To seveda pomeni, da bodo morali izvajalci upoštevati stroge varnostne ukrepe. Danes so na slovenskih železnicah pokazali, kako bodo zaradi epidemije opremljeni vlaki in kako bo potekal prevoz potnikov. Na tiskovni konferenci sta sodelovala Matjaž Kranjc in Darja Kocjan. Naši vlaki se pripravljajo. Želela bi poudariti in prosim potnike, da spoštujejo objavljena navodila za varno potovanje, se pravi, da se na pot odpravijo, če nimajo prehladov podobnih obolenj, da pogledajo naša navodila in se temu primerno zaščitijo tako pri vstopu na potniške blagajne, kot tudi pri uporabi samega vlaka. Mi smo v pomoč temu, da se ohranja primerna razdalja, da se potuje čim bolj varno, označili vlake, kot boste lahko potem tudi sami videli. Označili smo vstopna mesta, namestili smo razkužila, vstopa se samo z maskami, potuje se z maskami, tudi ko se izstopa, priporočamo uporabo razkužila. V največji možni meri seveda se naj upošteva primerna razdalja, tam 1,5 metra. Temu v pomoč smo mi označili tudi sedeže, se pravi označili smo sedeže, ki se naj puščajo prazne, kot boste kasneje videli. Upam, da bomo kmalu spet vsi skupaj potovali bolj v, bom rekla, normalnih razmerah, do takrat pa je predvsem pomembno, da ostanemo zdravi. Začetek z ponedeljkom bo v skrčenem voznem redu, tako da vse potnike prosim, da pred potovanjem preverijo, pogledajo, kakšen vozni red je z 11. majem, z 18. majem, ko se bo ponovno sproščalo gospodarska aktivnost, verjetno tudi določene šole odpirale, bomo dopolnili z dodatnimi vlaki. Upam pa, da v juniju že v čim večjem obsegu pridemo na podoben vozni red, kot smo ga poznali do sedaj. Ob tej priliki želim še povedati, da smo uveljavili tudi novo tarifo. Nova tarifa je potnikom prijaznejša, abonentske vozovnice so ugodnejše, cenejše je na primer dodatek za kolesa, potrebno je pogledati, na katere vlake je pač dovoljeno oziroma so označeni za potovanje z vlakom. Tako da vljudno vabim, da se ponovno začnemo voziti z vlakom. V času od vzpostavitve ponovnega potniškega prometa, se pravi od ponedeljka, bodo vse čakalnice na železniški postaji, ki so namenjene izključno čakanju na vlak, zaprte. Odprte bodo samo tisti prostori, v katerih se bodo prodajale vozovnice.
Pravila, na kakšen način se vstopa v te prostore, bodo napisana, se obešajo po postajah, se pravi posamično z zaščitno masko in pa seveda z upoštevanjem distance. V vse te prostore bomo namestili oziroma v teh dneh nameščamo tudi razkuževalnike za roke, tako da bodo potniki imeli tudi to na voljo. Glede sanitarij na železniških postajah bodo do nadaljnega zaprte, potniki bodo lahko uporabljali sanitarije na vlaku. Izjema bodo postaje Ljubljana, Zidani most, Celje, kjer bodo od ponedeljka sanitarije odprte, uporaba seveda podobno kot v ostalih gostinskih lokalih, se pravi z ustrezno zaščito in pa posamično. V nadaljevanju bomo v naslednjem tednu približno odprli tudi sanitarije na postaji Maribor, vse pa je odvisno od nadaljevanja gradbenih del, kot sami veste, je trenutno postaja Maribor eno veliko gradbišče in sam dostop do lokalov in pa do peronov je praktično zelo otežen. Tako da to nekaj osnovnih informacij. Kot ste sami videli, trenutno, bom rekel, zaključna vzdrževalna dela na postajah potekajo, čiščenje, razkuževanje, izobešanje raznih obvestil, tako da računamo, da bomo do ponedeljka zjutraj vse postaje primerno opremili in tudi potnikom nudili vse potrebne informacije. Ta ponedeljek bo v Sloveniji znova stekel javni avtobusni in železniški potniški promet. Njegova začasna ustavitev je bila eden prvih ukrepov vlade Janeza Janše 16. marca zaradi epidemije koronavirusa. Promet bo s ponedeljkom znova stekel, do takrat pa imajo organizatorji javnih prevozov v mestnem, primestnem in medkrajevnem avtobusnem prometu in potniškem prometu dovolj časa, da se prilagodijo preventivnim ukrepom za varno izvajanje javnih prevozov. Iz Maribora poroča Boris Cipat. Še osrednja mariborska avtobusna postaja povsem sameva, povsem drugače bo seveda s ponedeljkom, ko bo polno tako mestnih kot tudi primestnih avtobusov. Kaj je treba do ponedeljka storiti na sami postaji, pa potem tudi, kar se tiče prevozov, me zanima? Torej v ponedeljek bo v Mariboru ponovno začel obratovati mestni potniški promet, bodo pa pri tem še vedno veljali določeni zaščitni ukrepi, tako bodo mestni avtobusi tudi med delovniki vozili po sobotnih voznih redih, potniki pa bodo morali na avtobusu vzdrževati varnostno razdaljo 1,5 metra. Na vsakem avtobusu bomo označili sedeže, na katerih ne bo dovoljeno sedeti, na upoštevanje razdalje na stojiščih pa bodo potnike opozarjala obvestila, ki bodo nameščena na avtobusu. Pravite sobotni vozni red. Kaj pa, če bo na neki progi preveč čakajočih? Torej, situacijo bomo seveda spremljali in se po potrebi odzivali z morebitnimi spremembami. Na posameznem postajališču bodo najprej izstopili potniki, nato stopili novi. Pri tem in med čakanje na postajališču bo prav tako treba vzdrževati zadostno osebno razdaljo 1,5 metra. Za vse potnike bodo na avtobusu obvezne zaščitne maske, ob vstopu pa bo potrebno razkuževanje rok. Razkužilo bo nameščeno na avtobusu pri vstopnih in izstopnih vratih. Torej, na avtobusu je že sedaj voznikov prostor ograjen, tako da potniki ne bodo imeli dostopa do voznika, zato na avtobusu tudi ne bo mogoče plačevati vožen z gotovino. Povejte mi še nekaj, namreč tisti, ki imajo, ne vem, mesečne vozovnice, zdaj so pač 8 tednov je pravzaprav mimo, kar jih niso uporabljali, kako je s temi? Vsem, ki imajo terminske vozovnice, torej vozovnice, ki veljajo daljše obdobje, bomo njihovo veljavnost podaljšali za čas, ko jih niso mogli koristiti. Tako bo na primer pri kupcih mesečnih vozovnic za marec, ki jih v bistvu po 15. marcu več niso mogli uporabljati, bodo te vozovnice veljale še do konca maja. Zdaj pa še vedno, vi ste upravljalec osrednje mariborske avtobusne postaje. Kakšen bo režim za avtobuse medkrajevnega prometa?
Torej, na glavni avtobusni postaji bodo od ponedeljka odprte tudi blagajne in informacije. Med delovniki bodo poslovale med 9. in 17. uro. Seveda pa bo avtobusna postaja, torej peron, odprta tudi za medkrajevne prevoznike. S ponedeljkom bo na Mariborskem pohorju pričela obratovati tudi krožna kabinska žičnica. Pri tem bo veljala omejitev vstopa oziroma bo med potniki, razen če gre za člane skupnega gospodinstva, potrebna razdalja 1,5 metra. Gondola bo obratovala po voznem redu vsako polno uro med 7. in 22. uro. Prihodnji petek, 15. maja, pa bodo na pohorju odprli tudi kolesarski park. Poglejmo še vreme. Danes bo še precej jasno, jutri pa bo dopoldne nekoliko bolj oblačno. Pihal bo jugozahodni veter. Popoldne bo pretežno jasno, občasno bo na nebu nekaj koprenaste oblačnosti. Jutri bo dopoldne zmerno, ponekod pretežno oblačno, popoldne pa precej jasno. Pihal bo jugozahodni veter. V nedeljo bo večinoma sončno, nekaj več oblačnosti bo predvsem ponekod v zahodni Sloveniji. Jugozahodnik se bo nekoliko okrepil. V ponedeljek se bo od zahoda pooblačilo. Dopoldne bo tam občasno deževalo, popoldne pa bo prehodno deževalo tudi vzhodneje, kjer bo dežja malo. Na zahodu bo možna tudi kakšna nevihta. Jugozahodni veter bo še nekoliko izrazitejši, ob morju bo pihal jugo. Hvala za vašo pozornost, toliko za enkrat z moje strani. Spremljajte nas še naprej in ostanite zdravi.